Glasbena šola Murska Sobota ta teden pripravlja kar nekaj dogodkov. Eden od njih bo že to sredo in sicer večer zabavne glasbe Zvezde večera. Več o dogodku nam bo povedala Jasmina Dajčman. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, v sredo prvi izmed dogodkov Zvezde večera, pa če mogoče poveva, kdo se bo predstavil na tem dogodku. Na dogodku se bodo predstavili učenci glasbene šole Murska Sobota. Tokrat v malo drugačni zasedbi oziroma v drugačni glasbeni zvrsti. Izvajali bodo predvsem zabavno glasbo, torej filmsko glasbo, narodno zabavno glasbo in v različnih komornih zasedbah. Koliko učencev glasbene šole pa se bo predstavilo v sredo? V sredo se bo predstavilo kar nekoliko učencev, približno 22 različnih točk imamo pripravljenih. So zelo raznolike in zelo zanimivo za prisluhniti. To bodo verjetno učenci različnih starosti? Seveda, to so učenci od tretjega razreda in do konca, torej do osmega razreda. Kot sem povedala uvodoma, dogodek bo potekal v sredo, pa če mogoče poveva gledalcem, kje in kdaj točno? Dogodek bo v sredo, torej 17. maja, ob 19.30 v Kulturnem domu Tišina. Torej, ob pol osmih v sredo v Kulturnem domu Tišina. Tako je. Prav, najlepša hvala in seveda veliko uspeha pri samem dogodku. Hvala tudi vam. Že dan zatem, v četrtek, pa bo glasbena šola Murska Sobota pripravila koncert zborov in orkestrov. Več o tem pa nam bo povedal Boštjan Lašič. Pozdravljeni. Lep pozdrav. Torej, kot sem že povedala, koncert zborov in orkestrov. Kdo se bo predstavil? Predstavili se bodo zbori, otroški zbor, mladinski zbor, potem letos na novo kitarski orkester, harmonikarski orkester, godalni orkester in seveda najboljši orkester v glasbeni šoli, to je pihalni orkester. Kot smo povedali prej, tisti koncert sreden bo v Tišini, kje bo pa koncert zborov in orkestrov? Koncert zborov in orkestrov bo v gledališču Park ob 18. uri. V četrtek? Tako. Prav. Torej, mogoče najboljše, da se vsi gledalci udeležijo tako sredinega kot četrtkovega dogodka, zagotovo bo zelo pestro. Tako, lepo vabljeni.